Pa kdo se dotika stalno defibrilatorja? Nekega dne ga bo nekdo res potreboval! Ja, kaj pa ste potem? A bodo vsi težili Milošu? Ja, a moramo vsi sam? Da. Dober dan, gospod Gazi. Ja, dober dan! Kaj pa je narobe? Pa stalno moram pospravljati tisti defibrilator. Ja, od jutri do večer. Da, kaj sem ja? Neka služkinja? Ja, se opravičujem, bi mogla bolj paziti, nekako ga pospravljam. A to počnete vi, gospodična Jagodica? Ja, mojte me razumeti, meni se zjutraj je zelo mudi v službo. Ne vidim povezave. Vam pokažem. Ja, lahko. Kaj? Mene pa pazite. Veste kaj, boš mi zlika kakor likalnik. A pa takole? Aha, boste vi pospravili, ker jaz očitno ne znam, ne? Ja, lahko. Hvala lepa, gospod Gazi, pa da lep dan. Dobro. Ajde, gospodična Jagodica, ne... Boste ga izklopili, tepe, samo da... Da, dobar, evo. A ste slišali za frizerja? Ni ga.